Kane si prav poseben dan, ker greva jaz in Erik po letih planiranja. Dobesedno. Končno v gore. Wow. Čeprav je mogla iti na Triglav. Ja sem se pogovarjala za Triglav. O, točno. Ampak treba je začeti z malim, zato da buildaš kondicijo in, to govorim za Erika. Jaz sem že bil na Triglavu. Zato lahko zdaj nosim rdeče nogavice. Kam greva danes? V Stol. Na goro z imenom Stol. To je gora, ki je visoka 2236 metrov in je najvišji vrh v Karavankah. Erika, si že bil kdaj na tako visoki gori? Ne, mislim, da ne. Dejansko sem spil. Jaz že na kjerikol gori sem bil že par let. Par. Kakšni so občutki in pričakovanja? Občutko še ni, ker še nisva te. Pričakovanja so, da bom umrl. Ti boš malo manj umrl. In potem boš šla domov. Ja. A zdaj naslednja stvar, ki boš naredil, bo tak epic b-roll. Shut up! To je like talk urih 2018. Seveda boš naredil. Prišla sva na prvi cilj, z avtom. In zdaj greva še naprej. Ura je 8.15 in z Erikom sva se odpravila na pot. Pa je ene 3 ure do vrha, brez ustavljanja, I guess. 3 ure od doma. Oh, točno, promaš. Nisva prišla do doma, tako kaj Google Maps poročil. Mislim, da je ene 6 km do tja. 5-6. Ampak to je normalno, prehoji v gore. Pol so lete Triglav. Prav se videl sam dve glave. Eno, na veru. All around me are familiar. Mislim, da se me bojijo. Mislim, da se dela sam nedostopno. Zato, da bi ti bila bolj všeč. Tako kot vse današnje ženske. Olej, koni, kaj da pa? Ja, jih nisi videl. Ne. Model. Sam grem smučanje na lastno odgovornost. Gosta cesta na lastno odgovornost. Življenje na lastno odgovornost. Ura 10.22. Hodva že dobri 2 uri. Tam je gor se vidi vrh Triglava. Vid se že vrh Triglava, malo sva zašla. Jaz sem že ful zemlje. Čakaj, jaz rabim pauzo. Okay. Pa ful vode. Ne moram več. V bistvu hodila šele 20 minut. In pot je ful ušna. Kako sva zjebana, pa nisva laga. Ker sem povedal, bilo vse res. Samo, da sva hodila šele 20 minut. In nisva na Triglavu. Erik, ful si lep. Se vem. In po slabi uri hoje so prišla do ene hiške. A je to un dom? Nimam pojma. Res ne zgleda kot dom. Ja, tako da verjetno ne. Ne, to ni to. Okej, false news. No, gre pa vse enota. Greva vse enota. No, to je pa to. To je Valvazorjev dom. Piše, da 2 uri pa pol do Stola in ali se sprašujeva, če je to ta gora ali ta vzadi. Jaz mislim, da je ta vzadi, zaradi tega, ker je više od te. Ja, tja greva. Ok, let's go. A se imaš fajn. Ja. Res upam, da bo Erik všeč. Zaradi tega, ker hočem imeti nekoga, s katerim bom hodil gore. Res mi ni všeč, tako obžalujem. A? Kaj gre nadol? Ja. Vida bi mogla iti gor, tako še 1 km. Ja, še Vida več. Vida greva dol. Je to druga pot, ki gre
ki bi mogli reči, ne vem. Ojoj. Ne gre zdaj v bistvu dol do avta nazaj. Kolje, vprašal sem mimoidočega gospoda, ki se je že vračil in rekel, da se pride iz stola. Dobar dan. Tam gor je stol. A. Zakaj sa men? Ko bi ocenil svoje počutje? Od 1 do 10. 7. To je dobro. Tadam. Wow. Dajmo skupaj. Mi gremo v gore zdaj. Mi gremo v gore zdaj. Tle je že zdaj ful strmo. Tle je zdaj že ful strmo. Ampak nič za to. Ampak nič za to. S helikopterjem hit dol pridemo. Kaj? S helikopterjem hit dol pridemo. A veš ko? Glede na izračun ima verjetno tam še ne. Dobre pol ure. Podajeno slabo uro do vrha. Ful so čudne table, še nikoli niso bile tako čudne. Pa sem prehodil že. Pol slovenskih gor. Ne, čist pol. Da više, kako se počutiš, Erik? Grozen. Teda je zmišljal, da bi šli peš v gore. Nate, it's a scam, my friend. Razen leg dveja, ki ga dobiš, pa razgleda. Ne dobiš nič, nič. Ok, ne, se ni to pet. Začenja se megla, vrha se ne vidi več. Ne vem, je to dobro ali slabo, ker če je ful visok, bi nam vzel ful motivacije. Ampak zdaj ne vidva in je boljš. Ampak mogoče pa ful nizak in bi imela več motivacije. Tako da, no one knows, nikoli ne bomo vedeli. Malih letno postal, ker v bistvu kar sede. Gremo naprej. Erik! Ena mojih najljubših stvari pri gorah je to, ki si tok odmaknen od vsega in je tako prav nek drugačen, poseben vibe, ki ga nikoli ne čuteš, ki si dol v dolini. Čeprav razgleda zares lepo. Zdaj so se končno začele skale in to pomeni, da so se končno zares začele ta prave gore. Ker je cool, ker sva šla v gore in ne na sosednji hrib. Razgled se dela! Wow. Prlo se nama je nebo, preden smo prišla do vrha najvišjega stola v Sloveniji, na svetu. Mama, gole, to! Ja. O, lej, vrh stola. Lih takrat, ko so štartala najin pohod z Erikom, sem mu povedal eno zelo modro modrost, ki pravi, če vidiš vrh, ni vrh. Še ena koča. Cute. Dog. Oh. Kaj greva spet dol? Da greva lahko spet gor. Življenje je polno sponov in pacov. Je upam, da ne upam menega paca. Gra naprej. Yes! Erik! To je to! Tata! Kure, pomoj! Kakšni so občutki?
ne skrivati svojega navdušenja. Lepo. Vedno moja go-to malca. To jem že od 7 let verjetno v gore. Vedno jih mami naredi in res je convenient. Oh my god! Gremo nazaj! A se je res razjasnili zdaj, ko smo prišla dol? Ja. Bra! Ja, če bi pa zame ta vzpon še kar poseben, zaradi tega, ker sem z osvojitvijo tega vrha dejansko osvojil vse 3 najvišje vrhove vseh 3 alpskih verig v Sloveniji. Kar je kar cool. Zdaj bom s tem flexu vsem, kaj bom spoznal. Sure. Nisem nama dal več hodat. Se je začela laufat. Da bo hitrej minil. We did it. Ja. To zdaj ta trava, ta jasica na začetku. Bleh. Ne vem zakaj, ampak čist vedno, kadarkol začneš hodat nazaj, je pol en del. Najpogosteje, ko se začne gost. Ker ga ne bo nikol konc. Ah, Erik. Eno vprašanje, na katerega čakam že cel dan. In sicer, a bo šel še kam, ali to bolj to? Ja. Ok, to je to. Lowkey planiramo, da bo šel na Triglav. Tako da, če bi rad videl ta video, ali pa še več ostalih podobnih, se naročite ta kanal, to se tudi joinaš in postaneš član, da boš videl videe še preden so normalno objavljeni, pa še ostale ugodnosti, ki si jih lahko pogledate v okvirčku. Ampak ja, to je vse, hvala za ogled, hvala za vse minute življenja, ki ste jih zapravili za ta video. O, točno, zdaj imam še ta nov slogan. Lepo se imejte, veliko se smejte, pa jejte zdravo hrano. Any last thoughts? Anyway, mi da gre zdaj v Mac.